Dobar dan, danes vam predstavljamo gaming miško Logitech G402 Hyperion Fury. Le-ta je zavedena strani Logitecha kot ultrafast FPS gaming mouse. Sploh še ni bila odprta, tako da ja, le odprimo to embalažo. Pa da vidimo, kaj dobimo v same notranjosti. Dobimo Logitech Hyperion Fury A, torej listek, na katerem piše, kje je dal na domu driverje. Dobro, da niso vključili še kakega CD-ja. Torej, dobimo tudi important whatever informacije o varni uporabi miške. V sami škatli ni česar drugega. Če se prvo posvetimo specifikacijam, ki jih najdemo na škatli, ima resolucijo, miška ima resolucijo 240 do 4000 dpi-jev, največjo hitrost pospeška do 20 g-jev in maksimalno hitrost do 420 inčev na sekundo. Z računalnikom komunicira z hitrostjo 100 Hz, torej enkrat na milisekundo poroča o stanju oziroma morebitnih premikih same miške. In naj bi zdržala 20 milijonov klikov ali pa same nogice na miški bi naj zdržale 250 km hoda. Pravijo še o sami miški, da ima senzor z Exclusive Delta Zero Technology, kar verjetno pomeni, da nima inherentnega, torej samega v sebi accelerationa, ki bi mi nas motil pri natančnem FPS igranju. Ima 8 programabilnih tipk in kontrol, tudi vključno z DPI shift tipko, to je tipka, na kateri lahko menjavamo DPI, torej ločljivost samega senzorja. Da ima streamlined obliko, torej je precej enostavna in da je lahka. Na sami miški je kabel dolžine. Bi jaz rekel temu dolžine dveh rok. Sama miška je izjemno lepa, zdaj, ker je čist nova, je še izjemno čista. Drugače se bodo ti glosi plastični finiši precej umazali, a vse nam bo ostala relativno elegantna. Na miški najdemo, kot rečeno, 8 tipk, torej leva in desna, G1, G2, G3, G4, G5 in sama tipka na sredini koleščka, torej 8 tipk. Logotip G, Logitech G se prižge, ko ga vklopimo v računalnik. Poleg tega miška nima nobenih drugih možnosti osvetlitve, kar se meni osebno zdi po eni strani dobro, saj je konkurenca res pričela z zelo intenzivnim osvetljevanjem, ki konec koncev ne pripomore k sami uporabnosti. Na spodnji strani najdemo velike teflonske podloge, ki se mi ne zdijo precej ravne tome, precej moti, so bili precej površni pri izdelavi, a vseeno so teflonske, kar pomeni, da bo miška zelo hitro drsela čez podlago ali mizo, če je vaša miza primerna za to. Sam senzor je na sredini, tako po višini kot po širini, torej na optimalnem položaju pri zaglede kakšnih kolih premikov miške. In kaj lahko povem? Še sama tekstura, ta je barva seveda vse povso črna, a tekstura na obeh straneh miške, torej na desni in na levi, kjer sedi večina prstov, razen dveh, ki sta na tipkah, je oprijemljivega gumijastega materiala, medtem ko je sam glaven del tak iz drseče, vendar ne glosi plastike. Da še omenimo sam DPI switch. DPI switch se prižge z pomočjo treh LED lučk, kjer lahko vidimo, na kateri stopnji imamo samo miš. In to je tudi to. Lepa hvala za ogled.